Minuli teden je stanovalci doma upokojencev Ptuj potekala čajanka, na kateri so razpravljali, zakaj se udeležiti volitev v Evropski parlament. Te namreč niso pomembne samo za prihodnost Evrope, ampak za prihodnost vseh nas, ki živimo v njej. V teh dneh sem srečal veliko ljudi, takih, ki imajo odgovornosti, kot so župani, pa tudi tisti, ki jih imajo manj. In vsi so enotnega mnenja, da nam je članstvo Evropske zveze prineslo veliko dobrega. Vsi so tudi kritični do kakšnih zadev, ki jih je treba še urediti, ampak nihče si ne želi nazaj stare razdeljene Evrope, čakanja na mejah, plačevanja carin in tako naprej. Tako da jaz mislim, da smo se takrat zelo prav odločili za Evropsko zvezo. Tega ne bi bilo, če se ne bi prej osamosvojili. Tako da koliko Evrope pa je v Sloveniji, je pa najprej odvisno od nas. Ne? Mislim, da bo treba še marsikaj obrniti na bolje, zlasti ko gre za pravno državo, tudi po socialni strani mislim, da bi lahko upeljali više standarde. Tako da mi smo zdaj v tej družbi, to je naše okolje, naša izbira in naša priložnost. Pred evropskimi volitvami so skozi sproščen dialog med mladimi, starejšo generacijo in evropskim poslancem Lojzetom Peterletom med drugim nanizali tudi vrsto informacij o dosežkih in ukrepih Evropske unije z vidika posameznika. V vsaki občini so mi te dni pokazali projekte, ki jih sofinancira Evropska zveza. Mi še vedno dobimo od nje več, kot tja damo. To moramo pametno izkoristiti in to po vsej Sloveniji, ne samo v velikih mestih. Treba je poskrbeti, da bomo dokončali infrastrukturno izgradnjo tam, kjer je to še potrebno. In jaz si želim, da ta denar pošteno delimo in ga damo najprej tja, kjer je razvoj tudi najbolj potreben, ker so regionalne razlike v razvitosti so še vedno prevelike in tega Evropa ne mara. Ključno sporočilo dogodka, v katerega so se s svojimi pripombami vključevali tudi posamezniki iz občinstva, je bilo, da je na prihajajočih evropskih volitvah 26. maja vsekakor treba izkoristiti priložnost in svojim glasom vplivati na oblikovanje lepše in boljše prihodnosti, v kateri želimo živeti. Mislim, da je prav, da to priliko izkoristimo, včasih je nismo imeli in z našim glasom se odločamo tudi, v katero smer bo šla Evropska zveza. Videli pa smo v Veliki Britaniji, kaj se zgodi, če se ljudje ne udeležijo, ne soodločajo. Če bi šla v Veliki Britaniji mladina na volitve, ne bi danes Velika Britanija želela izstopiti iz Evropske zveze in zdaj vidijo, da bi jim to zelo škodilo. Torej, vsak glas je pomemben. Če nam nekdo ni všeč oziroma se izkaže, da smo zaupali napačnemu človeku, lahko na naslednjih volitvah izbiramo drugače. Torej, jaz bom vesel, če bomo Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani tudi to priliko izkoristili za to, da se opredelimo za tisto in za tistega, za katerega mislimo, da bo največ naredil. Družba, v kateri živimo, pa se nedvomno zelo hitro stara, zato imamo državljani Evropske unije tudi pravico do sooblikovanja kakovosti bivanja v tretjem življenjskem obdobju preko instrumenta volitev v Evropski parlament. Družabno življenje kot pogoj za socialno vključenost starejših pa je eden od pomembnih segmentov zdravega staranja, s čimer se strinjajo tudi v domu upokojencev Ptuj. Seveda v osnovi izvajamo tako kot je naše po predpisih zdravstveno nego in oskrbo in socialno oskrbo seveda vam zagovarjamo psihosocialni koncept dela, kar pomeni, da zadovoljimo vse človekove potrebe, da skrbimo tudi za duhovno plat, duševno plat, prirejamo kulturne prireditve, družabne prireditve, razne terapevtske, animacijske storitve in seveda je tudi to danes popestrilo vsak dan naših stanovalcev, moram reči, da kar še marsikdo spremlja dogajanje v družbi in v času in prostoru in so potem lahko danes dobili te informacije, kako na evropske volitve in pravzaprav malo bolj podkrepili pomen volitev, tako da se čutijo vključeni v družbo in del te družbe.
Starajoča se družba tako odpira nove izzive v Evropski uniji, zato je Evropska unija že zasnovala strategijo za gospodarstvo starejših, s katero želi poskrbeti za potrebe in zahteve te vse večje demografske skupine.